Lep pozdrav tudi s strani Podmladka Slovenske demokratske stranke. Skratka, v Podmladku, torej Slovenski demokratski mladini, se pridružujemo razlogom, kateri so bili navedeni pred mano. Seveda pa smo tudi sami se v tem času kampanje aktivno vključili v njo in bili kar se da aktivni, predvsem kar se tiče področja mladih. In eden izmed takih razlogov, ki še ni bil omenjen, je tudi področje preživnin. Zdaj, preden sploh obrazložim, bi rad dal podatek, da je v Sloveniji trenutno izplačanih 67 tisoč preživnin, povprečna višina preživnine pa znaša trenutno okrog 122 evrov. 194. člen predlaganega družinskega zakonika pa jasno določa, da se lahko preživnina zmanjša, vkolikor ima otrok osebne dohodke ali kakšne dohodke iz drugih razmerij. Torej, radi bi tu upozorili, da se bo pod to štelo tudi študentsko, bodi si dijaško delo, dividende, v končni fazi pa tudi štipendije. Mislim, da ne sme biti, če dijak ali študent uspešen v šoli ali pa si čez poletje gre zaslužiti neko količino denarja, da ne, lahko gre enkrat v nekaj letih na morje, da si lahko kupi kakšne učbenike, da mora biti za to kaznovan, to se nam zdi nesprejemljivo. In tukaj bi radi opozorili, da se ravno s tem določilom bodo ravno najbolj ogrožene te družine, ki so že zdaj. To so enostarševske družine, kjer mnoge mame oziroma očeti z dneva v dan kar s težavo živijo in to določilo bo to šele samo poslabšalo. In družinski zakonik seveda lahko po vseh razpravah, ki so bile žal mnoge tudi pod nivojem, kar tudi mi sami obsojamo, ugotovili, da je naš narod razdeljen na pol. To seveda ni pri nas nič novega, ampak moramo vedeti, da razdeljeni so tudi študentje. Posebej po včerajšnjem soočenju na nacionalni TV smo prejeli ogromno protestov strani študentov, predvsem tudi iz Univerze v Ljubljani, ki so nas vprašali, kako za vraga si upajo govoriti v mojem imenu. Ta pomislek je zelo, lahko rečem, utemeljen in razumljiv, posebej, če navedemo podatke, da je študentska organizacija Univerze v Ljubljani letos namenila za študentske družine 6500 evrov, društvo Legebitra 30 tisoč evrov, prav tako pa je študentska organizacija Univerze v Ljubljani namenila dodatnih 16 tisoč evrov za aktivno vključitev kampanjo. Ob tem še lahko dodamo, da študentska organizacija Univerze v Ljubljani od leta 2007 pa do danes nakazala društvu Legebitra 145 tisoč evrov študentskega denarja. In mislim, da je zadnji čas, da študentski funkcionarji na Kersnikovi malo razmislijo, kaj se grejo, da razmislijo malo o socialnej stiski vseh študentk in študentov po Sloveniji, ta denar bi zagotovo lahko namenili boljše namene. Tako socialni položaj ali dvig kakovosti izobraževanja. Lahko govorimo o dodatnih štipendijah. Poglejte primerjavo študentske družine 6500 evrov, Legebitra 145 tisoč evrov. Mene bi kot, lahko rečem, študenta, mlado družino bilo precej sram nad takimi predstavniki in zato lahko seveda na tej točki opravičeno pozovemo študentsko organizacijo, da se opraviči za svoja dejanja. To je minimalno, kar bi lahko na tej točki naredila. Sicer pa tudi smo z drugimi argumenti, ki so tudi bili že predhodno predstavljeni na strani nasprotnikov zakonika in upam, da se bomo lahko v prihodnje precej bolj strpno pogovarjali, ker ni to način, da nekdo malo izpade, drugi pa označuje nekoga, ki povsem z dobrimi argumenti nekoga označi za zagamanega. To ni korektno. Hvala.